Seveda pa to, kar ste povedali vi, oziroma zdaj, oziroma kar je bilo včeraj tudi na Twitterju večkrat rečeno, češ da pozivam k nečemu nezakonitemu, to nikakor ne drži. Vse, kar sem storil, in če pogledate, bi rekel, mislim, da sem to storil že 2 leti nazaj ali nekaj takega, vse, kar sem storil v tej zvezi, sem storil skladno z zakonodajo in skladno s tem, kar je predvideno v zakonu RTV oziroma v internih aktih, ki so objavljeni na spletnih straneh javne radiotelevizije. Zdaj, Katarina, odrečiš pa